Hej, danes bom postavil setup za zimsko sezono, tako da vas vabim, da pogledate, kako imam jaz to postavljeno. Delali bomo pa s temle trenažerjem za Zwift. Hop. Aha, to gre na drugo stran. Evo, najprej blazinca, čist sveža. Zdaj pa pogledamo, kaj je noter v škatli. Aha, to ven vzameš. Imamo take nastavke noter, glede na to, kakšno imamo True Excel ali pa tale Quick Release. Vijaki. Ok, potem tle lahko skeniraš, kako nastaviti in vse to. Zdaj pa vzamemo sam trenažer. Evo, tlele je tale od Wahoja trenažer, gor ima pa že v bistvu tale kok, se reče, a ne? Ok, ampak COG, ok, ne, kako se izgovori pravilno. Ampak se pravi, na mesto kasete je tole od Zwifta gor. Menjave postanejo virtualne, kar pomeni, da zelo manj obremenjujemo samo verigo. Pa da vidimo. Tlele not je tudi tole, Zwift Click. To je v bistvu točno to, kar sem prej omenil. S temle se potem namesti na kolo in s temle se bo potem nadziralo sam Zwift in pa menjave. Ampak čakajmo, gremo po vrsti. Moramo najprej sestaviti trenažer. Ok, zdaj le skeniram na telefonu navodila, dam noter Zwift Kok, ker je tole tle gor, dam Quick Release, zato ker bom uporabljal rezervno kolo na trenažerju, ki ima še Quick Release in zdaj mi ponudi, kako se to sestavi video. Zdaj le rabimo nogice, oznaka barva. Modra barva in puščica, kam gleda. Modra barva in puščica. Zdaj rabimo vijake. Ker tole imate tudi imbus zraven. Jaz bom sicer tega svojega uporabljal, ker mi je lažje. Ok, tole smo naredili. Zdaj si ga bom jaz kar postavil tako, kar bo potem tudi stal. Skratka, zdaj le damo skozi adapterje za Quick Release v mojem primeru. Je pa pač seveda tudi na voljo za True Excel, v primeru pač odvisno, kakšno kolo imate. Nastavčič. Drug nastavčič, ki ima seveda 130, 135 označeno. Se pravi, morate dati noter tisto številko, ki označuje to razdaljo odzadaj pri kolesu. Se pravi, takole, ker imam 130. Zdaj pa seveda še Quick Release skozi. To je to v bistvu, kar smo imeli za narediti. Zdaj pride že kolo. Zdaj bomo pa dali gor na sam trenažer. Menjalnik seveda, če pride. Zdaj lahko to zategnemo. Tole, evo, imamo ga postavljenega gor. Dali smo, preden smo kolo dol vzeli, smo menjali menjalnik zadnji nekje na sredino kasete. Zakaj? Zato, ker tudi tale simulira nekje sredino kasete. In tlele mora biti menjalnik direkt. Tlele je fajn, če je menjalnik direkt spodaj pod kogom. Kar se mene tiče, je tudi lepo nastavljen. Ampak, če pa ne bi bil nastavljen, so pa tle nastavitve v bistvu, ki se delajo, ali zamenjamo menjalnik bolj gor ali dol fizično na kolesu, ali pa so tle nastavitve, tle je taka številka, ki označuje, koliko oddaljen je ta kok. Zdaj pa dajmo povezati to vse skupaj. Ok, evo najprej, se pravi, tlele bom dal noter, zdajle bom povezal tale trenažer z elektriko. Prižgal se. Zdajle bomo pa tele klikse dali gor, Zwift Click, torej, kot sem že prej pokazal. Gre pa v bistvu na vse balance, tako da v bistvu vsako kolo lahko pretvorite v Zwift kolo. Dali kar tlele, bomo videli, kako bo funkcioniralo. Če ne bo, bomo pač takrat zamenjali. Tako da si bom dal na zunanjo, kada je menjava, pač tlele menjavaš. Pa še to drugega. Takole. In pa čez balanco. Evo ga. To malo stisnemo, da vidimo, če dela. Super dela, že utripajo veselo. Tako se namestijo, pol se malo lahko premešča, lahko se da tlele, skratka kamorkoli se to pol premešča, ko vidiš, kako ti odgovarja. Zdaj pa dajmo prižgati Zwift, pa vse skupaj povezati. Odpremo Zwift, pa da vidimo. Equipment. Scanning for devices, Zwift ready, connected.
Zdaj pa gremo na drugo stran. Evo, Zwift klik se in ga je treba updatati. To bo nekaj časa trajalo. Ja, zdaj, ko čakamo, sem sam premestil tole, da bom lahko tlele držal. Aha, evo, is up to date, super. Pravi, zdaj pa gremo prižgati Zwift. Jaz imam tole na računalniku, ponavadi povezano s TV-em, tako da imam lep razgled. 2 ventilatorja ob strani, da mi fino pihata. Aha, imamo kicker core. Kontrol se prižgemo, da se lučke prižgejo, gori. Evo, jih povežemo. Evo, povezano, kar pomeni, da lahko navigiramo zdaj vse skupaj s temle. In zdaj lahko navigiraš v bistvu vse čez tele naše kontrolerje na kolesu, ne rabimo miške in vsega tega. In začnemo, recimo greš na tole, ki ti daje koliko batov na kilo, ona vozi in ti lahko voziš zraven. In furaš Zwift, evo, top. Tako da ne pozabim povedati, v opis bom dal link do lige, For Endurance zimske lige. Si lahko malo pogledate, se prijavite, jaz bom tudi dirkal na tej ligi, veliko bo nagrad, veliko bo nekih zanimivih stvari. Tako da mi smo pripravljeni na Zwift, dajte se še vi in se gledamo naprej.